Gledate gorenjska poročila na GIP TV. Več kot 600 nastopajočih, od folkloristov, lajnarjev, pevskih zborov do recitatorjev, se je zvrstilo na dveh odrih pred Prešernovim gledališčem in na Glavnem trgu. Ogromno število in posameznikov in organizacij, resnično iz Kranja, igralci, folklorna društva, kulturna društva, vse javne inštitucije, knjižnica, Prešernovo gledališče, Gorenjski muzej, SKD, Zavod Karnika, seveda Zavod za turizem in kulturo, Kranj, mestna občina Kranj, vsi. Sejem domače in umetnostne obrti se je tokrat bohotil na več kot 100 stojnicah po starem kranjskem jedru. Bilo bi lahko še več, pa vendarle komisija skrbno zbere tiste, ki res ponuja domačo in umetnostno obrt, in da prikažejo, kolikor se le da, se pravi obrt, ki je bila tudi v času dr. Franceta Prešerna. Prešernov Saman si je zaradi svojega izvirnega koncepta, ki se neprenehoma razvija, že leta 2008 prislužil visoko priznanje mednarodnih strokovnjakov, ko si je uvrstil v finale za izbor evropske destinacije odličnosti. Svoje veliko zadovoljstvo vsako leto izpričujejo tudi množice obiskovalcev, ki se Prešernovo mesto radi vračajo. Na ta dan Kranj navadno obišče okrog 20 tisoč obiskovalcev in Kranj resnično živi s tem praznikom. Verjamem, da tukaj niso danes samo Kranjčani, ampak so obiskovalci iz vse Slovenije in mislim, da se nam obeta en čudovit dan, ki je že. Prireditev je postala, lahko rečemo, tradicionalna in pa predvsem ljudje ne jemljajo več kulturnega praznika kot dela prost dan, ampak ga res doživljajo tudi na Prešernovem smrnju s kulturo. Takole, ta smrn pravijo tukaj v Kranju, ne, ena taka lepa in prijetna dobrodošlica z veliko obiskovalcev, predvsem pa tudi stojnic je kar veliko, ne, smo mimo grede mi dva videla takole. Ja, res je, več kot 100 jih je, pa bilo bi lahko še več, pa vendarle komisija skrbno zbere tiste, ki res ponuja domačo in umetnostno obrt in da prikažejo, kolikor se le da, se pravi obrt, ki je bila tudi v času dr. Franceta Prešerna. Vsako leto pridem. Vsako leto. In vam je všeč? Še kar, ja. Še kar, ne. Seveda. A vreme nam je naklonjeno danes? No, dokler ne gre dol, bo v redu. Bo v redu, ne. Ja, ja. Dežnik vidim, da imate, tako kot tudi midva sva oborožena. Tako kot Gorenca moramo imeti. Tak. A ste si že ogledali danes, kaj se danes v Kranju? Ja, mi smo se zdajle že ogledali, smo bili že na audiciji pevskih zborov tam že dol. Že tudi tu, ja. Odlično. Smoč smo bili tukaj pred hišo, no. Prešernovo. In potem, ko so pel pred Prešernovim spomenikom, tako lepo pripravljeno. Vse leta že hodimo, a to pa redno. Redno obiskujemo ta sejem. Že kaj kupili na stojnicah? Ja, dej še nismo, ker je problem, problem je, veste kaj problem? K moraš nositi. Pred odhodem, ko pa bova šla s prijateljem nazaj, dam, bomo pa, boste pa že kaj kupila, bomo pa kupili, ja. Med prodajalci izdelkov domače obrti od blizu in daleč smo naleteli na mojstra iz Kočevja s pestro ponudbo ročnih izdelanih košar. Košare za kruh, velikonočne košare, pehari in podobni izdelki. Vsem primerno temu, kar prihaja nasproti v mesecu, a ne da? Tako je, ja. A povejte, ste prvič tukaj v Kranju kot razstavljalec? Ne, sem že večkrat ste gost bili, vašega sejma, ja. In vam je všeč? Zelo. Zelo, zelo, ja. Tudi vreme je odlično? Pričakujem še malo sončka, pa bo še lepše, ja. Bomo videli. Med bolj obleganimi stojnicami na Samnju je bila tiskarna Jožefa Blaznika iz 19. stoletja. Mojster Janez je obiskovalcem na rekonstruirani Gutenbergovi tiskalnici odtisnil številne kopije pred 173 leti cenzurirano zdravljico. Doktor France Prešeren, dobro poslušajte, ja, ker vas bom poj prašal. Doktor France Prešeren je mogel svoje rokopise poslati na Dunaj. In Miklošič mu je napisal tlele, ki je noter svojo recenzorsko opombo in tukaj piše, edino sreča sprava je naredil tak rdeč cahen. In ta cahen je pomenil, da se to ne sme tiskati. In stavci, tiskari tega niso smeli tiskati. Ampak tle pa tiskar je najbolj zanimivo. Med dva so bila prijatelja s Prešernem. In sem ga jaz poklical in sem rekel, Francel, pride do širu, kaj so naredili. In Francel pride in vidi tole, pa prav, če to ne smejet noter, edino sreča sprava, potem pa cela zdravljica navša noter in je on sam lastnoročno to prečrtal. To marsikdo ne ve in misli, da je to recenzor prečrtal, pa to ni res. In zato je praktično nekako v opomnik, da kako je nastala Prešernova
pesem Zdravljica. In seveda Zdravljica v prvih izvodih ni bila objavljena, šele kasneje je bila objavljena v Ljubljanskih novicah in šele kasneje je postala tudi naša slovenska himna, samo ena pesnica oziroma ena kitica iz te pesmice. Za varnost obiskovalcev pred morebitnimi nepridipravi sta poskrbila oficir Avstro-Ogrske vojske in mestni čuvaj oba v oblačilih, kakršne so nosili v Prešernovem času. To je oficir Avstro-Ogrski stotnik, ne? To je pač tiste čase iz Franca Jožepa, ne? In takrat so pač nosili take obleke. Povejte mi, tudi očala so bila ista? Ja, ista niso, podobna so. To so te očala še starinska, ne tudi tako. Zanimivo zelo. Tole pa neka identičnost, ste rekli, povejte vi, no? Dejansko rekonstrukcija po starih zapisih, kako je izgledal kranjski mestni čuvaj. Tako. Dan sicer na dnevni izmeni, ne, nočna je bila dolga, ampak bomo še čez dan potegnili. Daleč največ pozornosti od vseh pa sta seveda pritegnila žal nesojeni par, France Prešeren in njegova muza Primičeva Julija. Po slabih 200 let se imata rada bolj kot kdajkoli prej. Žal pa je v pesniku ugasnil ustvarjalni plamen. Navdiha ni več, zdaj imam Julijo, zdaj imam vse, imam službo, vse imam, no, tako da navdiha sploh ni treba več pisati. Zdaj sem vesel in zadovoljen. No, to veliko šteje, veselje in zadovoljstvo, predvsem pa izgled, tako kot izgledata res odlično. In sprehod po mestu sta že naredila? Ja, pa še bova, ker med dobrimi ljudmi je zmer fino biti. Poglejte, ko sta danes vsi lepo nasmejani. Ne, bravo mi, ja, pa noben ni skregan, kar je še najlepše. A morda še vprašanje, ti mladi majhni otroci vas kaj povprašajo, doktor Fig, kje pa imate fige? Ja, poprašajo, ja, doktor Fih, kje so fige, samo pa če imam pa fige sabo, jih pa noben ne je. A ja, pa jih pa noben ne mara. Ja, redki otroci. Redki otroci. So malo takole, ja, kakšne druge slaščice imajo raje še. Ja.